Pozdravljene, drage članice in dragi člani Univerze za tretje življenjsko obdobje. Spet je ponedeljek in danes nas spet čaka eno od predavanj iz sklopa sodelovanja z našimi kolegi domoznanci iz Osrednje knjižnice Celje. To bo tretje to vrstno predavanje v letošnjem letu. Spomnite se že industrijskega Celja, doktorice Alenke Hren Medved, pa potem prejšnji teden kapucinskega Totija, kjer se je doktorici Alenki Hren Medved pridružil tudi dr. Tone Kregar. No, danes pa predstavljamo eno imenitno osebnost duhovnika in začetnika slovenske umetnostne zgodovine, dr. Avgustina Stegenška. Namreč pred dobrim letom je minilo 100 let od njegove smrti. Umrl je leta 1920, v 45. letu življenja. In ob tem jubileju so kolegi domoznanci skupaj s sodelavci oziroma s kolegi iz Muzeja Laško načrtovali gostovanje pregledne razstave, ki bi morala biti postavljena tudi v celjski knjižnici. Je pa seveda ta načrtovani dogodek takrat se upadel z začetkom epidemije COVID-19 in smo ga takrat prestavili najprej za eno leto, ker pa razmere žal še vedno ne omogočajo izvedbe dogodka oziroma večjega dogodka v živo, smo se odločili, da leto kasneje še vseeno izvedemo projekt. Namreč razmere so že tako dobre, da si lahko pridete pogledati razstavo osebno v drugo nadstropje Osrednje knjižnice Celje, kjer bo stala od danes do 15. junija. Predavanje pa, kot se je že v navadi v tem letu, seveda v spletni obliki. In sicer tri res odlične predavatelje smo danes pripravili za vas oziroma povabili k sodelovanju. Za uvod bo spregovoril upokojeni celjski škof in častni meščan Celja, monsignor dr. Stanislav Lipušek, ki bo predstavil dr. Avgustina Stegenška z vidika duhovništva. Potem bo osrednje predavanje pripadlo, se pravi, gospej Vlasti Knapič, rojeni Stegenšek, ki počne ogromno stvari, med drugim pa je tudi ljubiteljska rodoslovka in aktivna članica Slovenskega rodoslovnega društva. Potem za konec pa bo razstavo odprl še gospod Tomaž Majcen, avtor razstave in, kot smo rekli, uslužbenec Muzeja Laško. In nekaj besed bi še povedal sam na začetku o dr. Avguštinu Stegenšku. Rojen 7. julija 1875 v Tevčah pri Laškem. Starši so ga kot nadarjenega otroka poslali najprej na gimnazijo v Celje, potem v dijaško semenišče v Maribor. Po maturi, ki jo je opravil z odliko, se je vpisal na mariborsko bogoslovje. Leta 1898 je bil posvečen v duhovnika. Leto zatem pa je na pobudo škofa Napotnika odšel tudi na študij arheologije in umetnostne zgodovine v Rim. Po vrnitvi v domovino je dobil mesto suplenta za cerkveno zgodovino in patrologijo na bogoslovnem učiteljišču. Poleg službenih obveznosti je opravljal tudi izpite na Graški univerzi, kjer je bil leta 1906 promoviran v doktorja filozofije, kar mu je omogočilo, da je bil leto kasneje imenovan za rednega profesorja cerkvenega prava, cerkvene zgodovine, patrologije in cerkvene umetnosti na Visoki bogoslovni šoli v Mariboru. Posebej velja poudariti, da njegovi topografiji dekanija Gornjegrajska in Koniška dekanija pomenita začetek umetnostne topografije na Slovenskem, izdelavo ostalih zvezkov pa sta mu preprečila bolezen in potem Prva svetovna vojna. Umrl je 26. marca 1920 v Mariboru in je pokopan na pobreškem pokopališču. Toliko za uvod, nekaj osnovnih biografskih podatkov o tej izjemni zgodovinski osebnosti iz naših krajev. Sedaj pa seveda predajam besedo našim trem predavateljem, kot prvemu upokojenemu celjskemu škofu, monsignorju doktorju Stanislavu Lipušku. Zelo sem vesel, da se ob obletnici smrti gospoda pokojnega profesorja Stegenška pripravila ta razstava in tudi srečanje oziroma
neko predavanje o življenju in delu tega našega imenitnega začetnika zgodovine crkvene umetnosti in sploh sakralne umetnosti, ki je tako globoko povezan z jasno našimi kraji, ker je pač bil rojen tukaj v Tevčah nad Laškim 1875 in potem so ga starši dali najprej celski gimnazijo na leto in to pa bi v Mariboru dokončal, maturiral in končal tudi teologijo na Mariborskem bogoslovju in bil posvečen duhovnika. Potem pa so ga takratni predstojniki, zlasti takratni škof dr. Mihael Napotnik, poslali v Rim na specializacijo, ker je pokazal zelo veliko veselje in zanimanje do crkvene umetnosti in zgodovine in arheologije in vsega, kar je s tem povezanega. In je potem delal en poseben kurs crkvene umetnosti v znamenitem kolegiju Campo Santo Teutonico, to v Rimu in to v neposrednji bližini, zraven tako rekoč cerkva apostola Petra. To ustanovo, to hišo dobro poznam, kjer sem sam imel to srečo, da sem bil potem leta od 72 do 76, 4 leta tudi gojenec tega zavoda, ki je zdaj samo neke vrste kolegi, to se pravi dom za duhovnike, ki študirajo na rimskih različnih visokih šolah in specializacijah. Tudi mene so tako poslali za liturgiko in tam pa stanujemo. Seveda je pa hiša izredno zanimiva, ker je to še vira iz časa Karla Velikega. Leta 800, ko je bilo kronanje pri svetem Petru, so prišli Franki v Rim in so tam pripravili to slovesnost. In potem po slovesnosti njegovo veličanstvo je odšlo in vsi drugi. Nekaj jih je pa ostalo tam pri svetem Petru in so tam kar tisto hišico nekako okupirali. In je potem iz tega zraslo potem ta zavod Campo Santo Teutonico, Campo Santo Teutonico in pokopališče. Dejansko je tam pokopališče v spomin na Nerovno cirkus, ker je tudi ob robu tega cirkusa je bilo pokopališče, kjer so pokopavali občinske reveže in tudi kristjane, ki so jih seveda zveri trgali ali pa se mučili, kakorkoli morili v zabavo na tem cirkusu. In tudi ko svetega Petra in mnoge kristjane v tistem času. Ne. In potem so jih tam pokopali. In to je potem seveda zgodovina, ko so zidali cerkev, najprej so postavili tako zvano memorijo, spominsko kapelico na grobu svetega Petra in potem še malo večjo cerkev in potem je Konstantin 313 dal cerkvi svobodo in potem tudi sam pozidal veličastno baziliko in še zdaj imamo v obstoječi cerkvi svetega Petra nekako tri nadstropja, najprej tisto, kjer smo pač mi zgoraj, potem so na stropje spodaj so grobovi papežev zlasti, pa grobnice različne in tako dalje, tudi grob apostola Petra. Še eno stropje niže, tam pa je res tisto originalno pokopališče, ki je zgodba Neronov cirkus, tako rekoč, ker je se to dogajalo v derobnem času in je tam tudi originalni Petrov grob. To so čudovita dela upravljena raziskave in je to res za arheologe poslastica. To videti, to je sem imel priložnost to obiskati večkrat, tako da je pod strokovnim vodstvom in sem tega zelo vesel. No in tam na tem kolegiju pa tudi danes stanujejo duhovnike iz raznih škofij iz celega sveta, tako rekoč, Evrope, pa tudi tretji svet, ki potem specializirajo določene stvari na različnih rimskih visokih šolah. Dobro,
No in sedaj naš Mihajl Stegišek, Avguštin Stegišek je potem tudi bil hitro poklican domov, ker so ga doma potrebovali v bogoslovju in je potem bil profesor tako rekoč za zgodovino umetnosti, pa patrologijo, pa vse drugo je še prezel, če bo potrebno in reševal situacijo. Jasno, vedno pa je bil prvi, najprej duhovnik, ki je izredno zvesto vršil svojo duhovniško službo, veliko pomagal po župnijah, zlasti pa seveda si je zelo prizadeval, da bi duhovniki, pa tudi verniki s širšem obsegu spoznavali to izredno bogatstvo tega naše sakralne, verske, duhovne dediščine, ki jo skrivajo naše svetišče, naše cerkve. Zato si je tako prizadeval, da bi to področje bilo bolj raziskano in tudi dokumentirano in je tudi začel z veličastnim, tako rekoč, projektom, da bi popisal za Mariborsko škofijo vse dekanije, 24 dekanij, in to je se začelo počasi, najprej z dekanijo Gornjegrad, ta stara častitljiva bazilika, potem pa Konjice. To je bila že prva svetovna vojna seveda in ob tem delu niti ni slutil, da ga že spremlja težka bolezen, kako se temu reče, kostna jetika, nekako tako. Amputirali so bo celo nogo, na to ni nič se skupaj pomagalo, koje čemu ga je še bolj oviralo. Vendar je on ostal zelo, zelo, kot se reče, zvest in še kot težek bolnik nekako nadaljeval in po svojih učencih skušal uresničiti ta lep načrt, kar pa seveda mu ni uspelo. Tudi je začel izdajati prvi tako rekoč strokovni časopis za cerkveno umetnost, Ljubitelj cerkvene umetnosti. Prvi iz letnik je šel leta 14, to se pravi začetek prve svetovne vojne. Razumljivo, da je to vse skupaj zelo oviralo, ampak prosim, tu imamo zdal spomeniški svet Lavandinske škofije, in to Ljubitelj krščanske umetnosti. Zbral je vse strokovnjake, kar se je dalo od blizu in daleč in jih vabil, da so pisali to strokovna prispevke za tole revijo, ki je tudi nekako začetnik tega, to se pravi, znanstvenega obravnavanja teh sakralnih spomenikov naše cerkve v naši domovini. Takratni Avstriji seveda. Ja, bil je najprej duhovnik in je, kot rečeno, se odlikoval po svojem netem izvrševanju duhovniške službe. To je tudi prenašal na bogoslovce, ker je bil zvani prefekt v dijaškem semenišču, to se pravi vzgojitelj in pa tudi profesor seveda zgodovine oziroma zgodovine krščanske umetnosti in zato je imel gotovo velik vpliv na naše duhovnike, ki mi je vedno polagal na srce, naj bodo duhovniki 100% z vsem srcem in so dušo, potem bodo tudi najbolj srečni ljudje. Če bodo to lepo izvrševali svojo službo in višek vsega pa je sveta maša, ki se obhaja v teh svetiščih, ki so pa res čudovito opremljena. Saj vemo, da je on raziskoval pač ta obdobja tako z romanike, tako gotike, kako tudi baroka in vse to je v naših cerkvah imenitno zastopano in zato smo mu seveda zelo hvaležni. Žal je težka bolezen, pa še svetovna vojna, pa še tako drugi težave so bile, da je to njegovo delo bilo nočno zastavljeno, pa žal obtičalo. Opis njegovega značaja pravi takole, da je bil zelo miren, tih in skromen, nadaren, redoljuben, posebej umetniško nadaren in zelo vztrajen in marljiv duhovnik,
včasih tudi baje malo prvast, ko se reče, in to mu je tudi škodilo. Dvakrat celo, enkrat, ko je malo nepredmišljeno zavrnil ponudbo za profesoro na univerzi, in drugič, ko je tudi se ni strinjal z škofom in se je potem mu upravičil, ampak je bilo to škoda, da je on je zelo zastopal pač to, kar je mislil, da je najbolj prav in jasno je v tem vztrajal. Ampak o vsem tem smo mu zelo hvaležni za to res začeto delo in še danes pravzaprav zajemamo iz tega navdih in spodbudo in zato smo tako veseli, da se vendarle to nekaj premika. Čeprav smo žal vsi po vrsti, jaz in še marsikdo, padli na izpitu, kajti zgodilo se je, kar se ne bi smelo zgoditi, da je njegova rojstna hiša zbrisana. Upam, da je vsaj tista plošča nekje se ohranila, jaz njo videl, ki je bila na hiši, upam, čeprav da ne vem, kje je. Nič boljše še ni zgodilo z njegovim grobom na Mariborskem bogovorišču. Tudi ne vem, kaj je bila to za nasila nekje. Sicer je bila po svoje lepa ideja, češ ne bodo vsi duhovniki na enem mestu, kar je zdaj in tak primerno spomenik in tudi sedaj vsi so popisani, kdo je tam pokopan, tudi sedaj njegov ime in delgetnico rojstva, ampak njegov spomenik, ki sem ga videl, poznal, je bil nekaj posebnega relief, Lazar pride iz grobo, Jezus obudi Lazara. Jaz ga nisem videl nikjer, ne tujini, ne nikjer, samo tam. In sem rekel, no poglej, hvala Bogu, da je to. Pride mene že kakšno leto ali kaj, tistega spomenika ni bilo nikjer. Spet je tu neka sila, ne vem kakšna, bila v zadju, podobno kot pri hiši. Tudi skrivnostno, čez noče hiša je zginila. In tu to je nekaj bolečina, ne? Ampak lahko se pa to vse tako nekako rešuje, da se njegovo delo nadaljuje oziroma publicira. Kot rečeno, sem zelo vesel, da ga imam tule na sliki iz 1902 skupaj z takratnim rektorjem Anton de Val, ki je bil tudi imeniten arheolog in umetnostni zgodovinar in sam sem bil v tej hiši, imajo odlično knjižnico, tako da kamorkoli pogledaš, te nagovarja ta zgodovina krščanstva in ta duhovno izročilo umetnosti in spomeniki, kajde tam je arheološko področje. Ne? Se sem slišal, da je tudi naš sedanji dopisnik iz Rima, kako je že Petrovec, ne? Da tudi pravi, da kamorkoli pogleda posod se nekako sreča z arheologijo oziroma z zgodovino. Res je, tam okoli Svetega Petra pa sploh. No in tudi ta hiša je, kamor pogledaš, vsak meter je neko, recimo, mislim, predmet, ki je tam lepo ohranjen, prezentiran, se pravi nabit oziroma pritrjen na steno in napisano, kaj je in vsak tudi laik lahko vidi takoj in se sooča za to orjaško zgodovino, ki je vse tam od Petra dalje, ne, do naših dni. In zato je to res veselje in tukaj imamo srečo, da imamo tole sliko in tu je res mogočno sedi zraven rektorja, pomeni, da je bil res tak zanimiv gospod, tukaj je pogledajte ga, tu smo lahko Slovenci ponosni, tu so možje, profesori iz vseh raznih, tu je njega Baumštarka, tu je znano ime, in on je sredi med njimi, ampak 1903 potem je šel že domov, ker so ga pač poklicali. In zato se veselimo vsega, kar se bo še dogajalo v tej smeri.
No, tudi danes imamo, vsaka škofija ima komisijo za crkveno umetnost, ki tudi dobro sodeluje z Zavodom za spomeniško varstvo in z drugimi kulturnimi ustanovami, tako da se kljub vsem težavam strokovno in urejeno pač skrbi za crkveno umetnost oziroma za vzdrževanje in obnovo in tudi načrtovanje tudi novih objektov, čeprav se delajo tudi napake, pa tudi so težave, kot vidimo sedaj recimo v Žički katuzi, ampak vendarle stroka je zraven in hvala Bogu in moram reči, da so naši duhovniki bili pridni, da ima, da so naše cerkve in cerkvice urejene in to je tudi opazil papež sveti Janez Pavel II. 17. maja leta 96, ko je na Brniku skliknil Bog blagoslovi predrago Slovenijo, pokrito z gozdovi in bistvimi rekami in posejano z cerkvami in cerkvicami, ki so urejene in pravi, da to bivajo dobri ljudje. Odlično. Tako lepo še nič ni govoril o Sloveniji. To. Ja, lepo pozdravljeni v drugem delu današnjega predavanja, ko bo spregovorila gospa Vlasta Knapič. Gospa je upravlja ogromno stvari v življenju, med drugim pa je tudi ljubiteljska rodoslovka in aktivna članica rodoslovnega društva oziroma slovenskega rodoslovnega društva. Skoraj 15 let se ukvarja z raziskovanjem družinske zgodovine, zadnjih 5 let dopolnjenim z genetskim rodoslovjem. In v tem procesu svojega dela rodoslovnega je odkrila veliko zanimivih stvari, ne bom izdal če kaj vse, o dr. Stegenšku in tako je danes pripravila tudi srednji del današnjega predavanja. Gospa Vlasta, jaz vas lepo pozdravljam. Dobar dan. In vam tudi predajam besedo. Ja, hvala lepa za besedo. Hvala za povabilo in možnost, da spregovorimo in obudimo nekaj spominov na tega velikega Slovenca, dr. Avguština Stegenška, na katerega sem naletela pred nekaj 10 leti pri raziskavi rodbine svojega očeta. Pri tem je kasneje nastal članek, objavljen v naši reviji Drevesa, ki podrobneje opisuje pravzaprav kraj bivanja, rodbino in nekatere dogodke v življenju dr. Avguština Stegenška. To je posebej mogoče zanimivo za nekatere, ki jih zanima njegovo življenje in delo, kajti biografski podatki, ki so sedaj na voljo, bom rekla, še niso popolni in bi se verjetno tudi na tem področju zaslužili revizijo. Z rodoslovnega vidika pravzaprav smo ga obdelali na podlagi dostopnih virov, čeprav nekateri zgodovinski viri pravijo, da o njegovem otroštvu in mladostnih letih ni znanih virov ali skoraj ni znanih virov. Pravzaprav ti viri obstojajo v rodoslovju, pravzaprav iščemo podatke na podlagi matičnih knjig in drugih arhivskih virov in te smo tudi poiskali za Avguština in njegovo rodbino. Prispevek se toliko ne nanaša na njegovo poklicno pot, vendar pa je, ker je poklic tudi seveda del življenja vsakega človeka, se ti mejniki omenjajo tudi pri zasebnem življenju. Začeli bomo z njegovo pravzaprav smrtjo, kajti takrat se o človeku zberajo nekateri podatki, nekatera dejstva in nekateri poklicni kolegi in drugi napišajo kaj v spomin. V njegovem življenju je prišlo proti koncu njegovega življenja do precej nasprotovanj poklicnih in tudi drugače, bom rekla, bilo je obdobje težko v času prve svetovne vojne in po njej pri oblikovanju nove države in pri tem seveda so vsi znanstveniki, vsi, ki so bili nekako vezani, bom rekla, na takratni proračun države, utrpeli manjko financiranja in ni bilo posluha za vse raziskave, ki bi jih on želel upravljati,
To pa je potem tudi usodno vplivalo na njegovo življenje, na pojav usodne bolezni in prezgodno smrt. Ker je bil med drugim tudi ustanovitelj med ustanovnimi člani zgodovinskega društva in je vodil njihovo knjižnico, pravzaprav jo osnoval v semenišču, kjer je kasneje poučeval, je nekako presenetljivo kratki nekrolog, ki si ga pravzaprav deli še z enim pomembnim članom Schreinerjem, preseneča in hkrati pa tudi kaže na njegovo takratno, bom rekla, dojemanje sodobnikov. Tako da, bom rekla, bomo začeli pa zdaj za, od začetka z njegovim rojstvom. Rojen je bil v času prelomnem na Tevčah 27, ki pravzaprav so majhna vasica na obeh bregovih Lahovnice, ki se pri Marija Gracu izliva v Savinjo, to je v bližini Laškega. Tudi danes je pošta Laško, takrat pa je vas spadala v župnijo Sveti Lenart nad Laškim, kjer je bila tudi šola in pa župnijska cerkev. Z njegovo domačijo je zaznati nekaj težav, ne? Ni bila samo ena. Rodil se na naslavu Tevče 27, ki leži na desnem bregu Lahovnice, na tako imenovani Tevški gorci, ki je bila v preteklosti, v preteklih stoletjih znamenita po vinogradih, ki so tu rasli. Vse dokler v 19. stoletju trsna uš uničila evropske trte, ki je tudi tu rasla, je bilo to vinorodno območje. Danes skoraj ni sledu vinski trti na teh površinah, nekaj seveda majhnega kmetovanja, travniških sadovnjakov, in predvsem pa so tu bivansko naselje. Njegova rojstna hiša je ohranjena v časopisu za sliko te v bistvu gorniške koče, v kateri se je naselil Avguštinov oče Andrej, ko se je poročil. Iz matičnih knjig je mogoče sklepati, ker je bil opisan kot kočar, da je bil lastnik te koče, se pravi, da jo je kupil, kajti drugi, ki so bili samo najemniki, so tako tudi opisani v krstne knjige. Tukaj na Tevčah 27 so se poleg Avguština rodili še trije otroci, dva fantka sta umrla takoj v otroštvu, doživela pa je starejša doba sestra Neža, rojena 1880. leta, ki je kasneje tudi skrbela zanj, ko je hudo zbolel. Oče Andrej kot izučeni tesar pa je kmalo za svojo naraščajočo družino postavil novo hišo v bližini svoje rodne Leskovce, kot se imenuje zaselek, ki je del Malih Grafoš, in sicer ta nova hiša na naslovu Tevče 30, je bila potem spet dom v celotni družini, tu so se potem rodili še nadalje otroci hči Anka leta 82, ki je bila kasneje učiteljica v Toplicah pri Zagorju, nadalje hči Jožefina ali Pepca, kot so jo klicali leta 1886, ki je bila kasneje učiteljica v Laškem, sin Jožef, rojen leta 1890, kasneje poštni uradnik v Mariboru in Šentjurju pri Celju, pa še dva fantka, ki sta umrla takoj ob rojstvu ali po njem. In v tem naslovu seveda so tudi drugi dogodki življenjski potekali, med drugim je umrla tudi Avguštinova babica, Ana Stegenšek, rojena Flis, leta 84. In ta se je priselila k sinu Andraju, zato da je pomagala prvič pri vzgoji otrok in pa tudi pri porodih je večkrat opisana kot babica pri rojstvu. In pa zaradi razloga, ker se je domčija, ki je, na kateri je živela, pri drugem sinu Martinu, v tistem času že prodala. No, te Tevče, o katerih pa zdaj govorimo, ta Tevče 30 naslov, ne, pa je leži na nasprotnem bregu od Tevč 27, na levem bregu Lahovnica, na lepe razgledni točki,
kjer je danes zametek nove lepe hiše. In na tem mestu so pravzaprav otroci imeli boljše izhodišče za hojo v šolo, ki je bila tukaj v Svetem Lenartu ali danes v Vrhu nad Laškim, in pa seveda tudi po župni cerkvi je bila tukaj dosti bliže. Tukaj moramo videti, da je med vrhom in pa vrhom nad Laškim in pa nivojem Lahovnice, kjer teče v dolini, več kot 100 metrov nadmorske višine razlike. A ne? In je treba pač močno v hrib, vsaj v eno stran. Sveti Lenart nad Laškim je pravzaprav župno središče iz časa 19. stoletja. In tukaj se je poleg cerkve pozidalo tudi župnišče. Med drugim je bil Avguštinov oče Andrej ne samo tesar izučen, kot večkrat vidimo v virih, ampak je bil pravi stavbenik, gradbenik in je zidal tudi večja poslopja, kot so recimo župnišče na tej sliki ali pa šola, ki je tukaj na spodnji strani hriba. Zidal je tudi pokopališke in druga obzidja, pomagal pri gradnji ceste in nasploh bil precej zavzet za, bom rekla, širšo skupnost, ne samo, bom rekla, pridobitniško, ampak je tudi bil precej dobrodelen. Poskrbel je pa tudi za svojo družino in za napredek svojega podjetja. Namreč, ko je bil Avguštin star 10 let, je Andrej Stegenšek ustanovil gradbeno podjetje in tukaj ob Lahovnici pozidal svojo tretjo hišo, ki jo je pač imel tudi za gostilno, trgovino in pa sedež podjetja. Zanimivo pri tem je, iz tega se tudi vidi njegova naprednost in usmerjenost k napredku, da je kot lastnica, solastnica tega posestva upisana tudi njegova žena Ana. In ta gostilna s prenočišči in stanovanjem za družino je dobila novo hišno številko 31. Se pravi, naselje se v tem času nekaj prida večalo. Ta zaporedna, recimo dve novi zaporedni hiši, sta bili obe Avguštinovi, breka rojstnih hiši ali pa domačiji, a ne, je v bistvu sta bili Pevče 30 in Pevče 31. Samo tale hiša, ki pa je tukaj zdaj na sliki, pa je danes v predelani obliki še stoji, v Pevče drugi 200 porušeni. No in Andrej si je tu napravil gostilno, imenovano pri Slapu, po 15 metrov visokem slapu v Lahovniškem Sopotu, ki je bila neka izletniška točka za zdraviliške turiste iz Laškega, ki so prihajali sem na enodnevne izlete in seveda tudi na se odpočili v tej gostilni. Danes ima ta hiša številko 2 in je bila zgodovinsko Somihova kmetija, ena od šestih ustanovnih kmetij v Tevčah, ki jih je opisal dr. Rožen. In tukaj je leta 1882 lastnik Marija Graške cementarne Otto Wichan postavil vodno žago, ki sta je potem leta 1886 kupila Andrej, citiram sedaj Rožna, Andrej Stegenšek, slovenski tesarski in stavbni mojster, in žena Ana, rojena Cepuš, ki sta kmetijo v Leskovci, zaselko, ki je tik nad Tevčami, prodala Jožefu Aškercu. No, za Aškerci so bili stegenški povezani rodovno, se pravi, da so se poročali med seboj, in pa tudi gospodarstvo. Več je bilo teh prodaj, bom rekla, imovine drug drugemu. Nekaj besed o očetu Andreju Stegenšku. Rojen je bil 30. oktobra 1851 v Malih Grahovšah 11, ki se večkrat navaja kot Leskovca 11. In tudi danes še rečejo temu zaselku na tej strani hriba Leskovca. Umrl pa je potem v tej svoji gostilni na Tevčah 31 leta 1916. Seveda iz njegovih nekrologov lahko spet razberemo nekaj o tem, kar nam zben ne zna več povedati danes, ne? Kakšen je bil, citiram, bil je miren, nerazbrljiv značaj, izredno nadarjen mož, ki je imponiral strokovno izobraženim gospodom, da si samo. Bil je skrben, oče, dober mož in blag značaj. No in leto 1901, ko sem pogledala ta koledar Društva svetega Mohorja, ga pri Svetem Lenartu najdemo opisanega med prvimi nosilci kulture.
Takrat so vsi naročniki teh koledarjev bili objavljeni v samem koledarju in takoj za župnikom časlom je naveden Stegenšek Andrej, potem pa sledijo cerkveni ključar, organist in učitelj in šolska knjižnica in tako naprej. Tako da bi iz tega, kar sem spoznala o samem očetu Avguština Stegenška, lahko dodala še oznako, da je bil dobrodelen, napreden in narodno zaveden Slovenec. Sam Avguštin je zbral nekaj teh objav o njegovi smrti in jih nalepil v svoje dnevnike, ki jih je pridno pisal tudi o svojem zasebnem življenju in razmišljanju, ko se je vračal iz šole Mariborskega bogoslovja domov v Tevče na obisk svoje družini. In en stavek je tudi iz teh objav po smrti očeta. Radi svojega ljudomilega značaja bil rajni znan in priljubljen ne le v domači župniji, ampak daleč naokrog. Vsekakor lepa popotnica in to se pravzaprav kaže ta značaj očeta in materja, v kateri je mnogo manj napisanega. Ampak ravno tako se ve, da je bila družina, iz katere je izhajala, zelo pobožna in dobrega srca, tako po svoji cepoš strani, kot tudi po Flisovi strani so bili napredne žene tudi, ki so takrat skrbele za družine, seveda v smislu kompletne čustvene in druge vzgoje otrok. Na samem pokopališču na vrhu nad Laškem bomo danes še našli oba nagrobnika, ki sta vzidana v pokopališki zid. Ta pokopališki zid je pravzaprav gradil Andrej Stegenšek sam. No in ko sem leta 2009 raziskovala to pokopališče, sem ravno naletela na pravkar razdrti grob Stegenškovih. Tukaj to rastlinje je iz njihovega originalnega groba, kjer sem po pripovedovanju prič zamudila, da bi slikala njihov originalni spomenik, ki je bil ravno tako betonski, precej visok v obliki križa in lepo izdelan nagrobnik. Tega so žal odstranili že pred mojim prihodom, no na grobni plošči pa so spomin obe, starejša je malo obledela, ta nova pa ima napise še dokaj vidne, posvečene Andreju Stegenšku, stavbnemu podjetniku, kar piše tudi na grobni plošči in njegovi ženi Ani ter mami Ani. Njegova druga domačija na Tevčah 30, je pravzaprav porušena od leta 2012, kjer je pač novi lastnik porušil dotrajano hišo in si na tem mestu danes že gradi novo. No, kar bi omenila na tem mestu je, da je Slovensko umetnostno zgodovinsko društvo leta 1965 na to hišo, ki je ni več, namestilo spominsko ploščo. Hiša je bila dolgo časa v precej zanemarjenem stanju, propadala je, dokler pač jo ni lastnik porušil. No in tudi, ko sem jaz pred 10 leti slikala to spominsko ploščo, je bila takole pripeta na ostanke hiše. Z napisom, v tej hiši se rodil 7. julija 1875 dr. Avguštin Stegenšek, prvi slovenski umetnostni zgodovinar, umrl v Mariboru 26. marca 1920. Zanimivo je bilo, ko sem objavila to v članku v drevesih, se je oglasil avtor, ki je oblikoval to ploščo in to je bil arhitekt profesor dr. Janez Sukadolc, ki je med drugim bratranec predsednika Slovenskega društva in na podlagi tega sem prišla do tega obvestila, da je to spominsko ploščo oblikoval on, kdo je sklesal se ne spominja. Piše pa naročil mi je to delo Nace Šumi, profesor, doktor in tako naprej, ki je bil takrat poročen z mojo sestro Natašo. In še pripis, ta plošča je bila ena mojih realiziranih del, sem bil celo malo ponosen, Rani Radovi pač piše. No, toliko zanimivosti je pa moje vprašanje, seveda, kje se ta plošča danes nahaja, kajti iz podrte hiše seveda je odstranjena. Bi bilo pa lepo, če bi se nekje ponovno namestila, da se ohrani spomin na Avguština Stegenška tudi v teh krajih, kjer se je rodil in preživel v otroštvo.
No, tukaj je pogled na njegovo tretjo domačijo v dolini Lahovnice, malo za odcepom na vrh nad Laško. In v tej hiši danes je trgovina, hiša je prezidana od tistega časa, malo dvignjena in pa je edina od treh, ki še stoji. V preteklosti je potem bila za Stegenškovo Aškrčeva, gostilna Aškrc, in namreč od te ko se je Andrej Stegenšek drugič poročil po ženini smrti, je vdova Helena, rojena Kellenberger, prodala, nekaj časa je še sama vodila to gostilno, vendar pa ne preveč uspešno, tako da je zašla v dolgove in leta 1927 je to posest kupil Jožef Aškrc mlajši, poročen z Marijo Lapornik in prenesel sem težišče telškega debla Aškrčevega rodu. No, pa se vrnimo malo v, na lokacijo, kjer je pač Andrej, pardon, Avguštin Stegenšek živel in deloval. Prvih pet let je bil na lokaciji Tevče 27, to je lokacija njegove rojstne hiše, ki seveda danes ne stoji več. Tu na desni je ostanek, je gospodarsko poslopje, ki je obnovljeno in je v originalu verjetno še iz tistega časa, ko je bila tu še gorniška kmetija. Pred njo raste stara trta, ki je po oceni stara tudi več, okrog 100 let. In pa na tej strani je pa križ, ki mu tudi še ne vem porekla, kdo ga je postavil in v katerem času, bi pa se to verjetno dalo dognati. Pogled iz te lokacije je proti vrhu nad Laškim, oziroma nekdanjemu Svetemu Lenartu, in pa na rodne, rodno Leskovco in Tevče 30. Tako da to je ena od lokacij, ki kar kliče morda po kakšnem obeležju o Avguštinu Stegenšku, kajti na tem delu mislim, da so lastniki sedani namenili kot majhen parkec okolice tega križa, namenu, da se ljudje tam pač ustavljajo, mimo vodi pohodniška pot na Tevško goro in je kar lepa lokacija. No, ko je bil star, na osnovno šolo je hodil seveda Avguštin na vrh nad Laškim. Ko je bil star 12 do 13 let, naj bi šel v gimnazijo Celje. Tako saj navaja slovenska biografija, v kateri je tudi povzela ta Boldinova, to informacijo, da je eno leto hodil v gimnazijo Celje. Tega podatka akademik Jože Maček ni mogel potrditi, ko je delal pač raziskavo popisa gimnazijcev iz Laškega in okolice v celjski gimnaziji. Imena Avguština Stegenška ni našel kljub temu, da ga je usmerjeno iskal, kot je izjavil. Torej sklepa, da ni bi mogel biti dijak niti eno leto. Je pa res, da je v tem času ni znanih zapisov, tako da podrobnosti zaenkrat niso znane. Se je pa kot 13-letni potem začel šolati na bogoslovju v Mariboru. Danes je v tej hiši pokrajinski arhiv in nekje na tej šoli bogoslovni je maturiral v starosti 20 let, leta 1895 in se potem vpisal na študij teologije, ki ga je zaključil 4 leta kasneje. O njegovi novi maši, ki jo je daroval julija 1898, zopet ni rekla pravih pisnih virov, kajti kljub temu, da je kronika vrha nad Laškim oziroma Svetega Lenarta bila vodena, za ta dan oziroma za to obdobje manjkajo zapisi. Zakaj do teh zapisov ni prišlo, ni znano. Je pa se ohranila ta podobica, ki sem jo uspela tukaj prikazati, je v zasebni lasti, kot spomin nove svete maše, ki je daroval Avguštin Stegenšek 31. julija 1898, po ustnem izročilu lastnice te podobice, pa je bila nova maša v rojstnih Tevčah. Če je to mogoče, ne vem. Bo morda kdo drug potrdil ali ovrgel to informacijo.
Namreč v okolici gostilne očetove, v Devčah 31, so takrat pripravili veliko slavje in okrancljali celo to brežino nad hišo. Udeležilo se je veliko število ljudi, na ti so bili kasneje tudi pogosteni. Njegova akademska izobrazba pravzaprav se pa z končano visoko šolo za bogoslovje ni zaključila. Za kratek čas je takrat kot duhovnik stopil v red svetega Frančiška in bil nameščen v selnici ob Dravi za kaplana in kateheta, vendar je še isto leto odšel na študij v Rim, kjer je študiral arheologijo in pa umetnostno zgodovino v letih 1899–1902. Iz tega časa je ogromno njegovih zapiskov na voljo, vendar pa mnogi od njih niso, jih ni mogoče prebrati, kajti pri svojem vodenju dnevnikov je uporabljal ne samo lepo slovenščino, ampak je pisal tudi v cirilici in v čisto nekem svojem stilu, stenografskem stilu, ki ni delil. No, po vrnitvi iz Rima je leta 1902 pričel predavati v Mariboru in hkrati upravljati izpita na graški univerzi, kjer je 19. decembra 1906. leta tudi doktoriral iz filozofije. Tega leta mu je 7. julija tudi umrla mama Ana. In v tem času je bil izredno aktiven. Ne samo, da je študiral, da je bil z semeniščniki, da je z njimi živel, pač pa je tudi raziskoval umetniške spomenike, začel je z Gornjim gradom in tamkajšnjim samostanom in pa seveda vse skupaj pridno zapisoval, risal, fotografiral. Začel se ukvarjati tudi s fotografijo kot napredno tehniko takratnega časa za ustvarjanje zapisov o umetniških spomenikih, ki so podvrženi zobo časa. In kot sam potem tudi zelo sistematično pripravljal knjigo, pravzaprav je načrtoval celotno zbirko za Gornji grad in slovenske konice mu ga je uspelo izdati, drugače pa je načrtoval zbirko za celotno takratno levantinsko škofijo. To njegovo prvo delo, Dekanija Gornjegrajska, je prva knjiga, ki jo je izdal leta 1905 v samozaložbi. Kaj to pomeni? Se pravi, on ne samo, da je raziskoval v svojem prostem času, se pravi v času, ko je imel počitnice, da je raziskoval za svoj lastni denar, se pravi potovanja, ko je bival na terenu in pa beležil te in opisoval spomenike. Tudi založbo knjige je nosil sam. Dobil je sicer nekaj podpore, vendar se stroški še daleč niso pokrili, in je kasneje se izkazalo, da ta domači župnik Gregor Dupelnik, ki je bil v času njegovega odraščanja župnik v Svetem Lenartu nad Laškim, mu pomagal potem do konca svojega življenja. Pri njemu je bival, ko je ustvarjal to gornjegrajsko dekanijo in kasneje, ko je leta 1910 župnik Dupelnik umrl, mu je zapustil svoje premoženje, ki mu je še kako prišlo prav, da je lahko pokrival potem takratna potovanja in raziskave, ki se pa niso vršile več samo v Sloveniji oziroma na Slovenskem, ampak ga je pot zanesla v Jeruzalem in s tem povezane visoke stroške za pot in bivanje. Naj samo spomnim, da je bil tukaj Avguštin star 30 let, ko je izdal prvo delo. V istem času pa je začel že tudi raziskave seveda na naslednji postaji v Slovenskih Konjicah. Nekako se mu je zdelo, da je veliko časa in truda vložil v samo raziskavo in pa izdelavo knjig in da je nekako doživel mlačen odziv sodobnikov.
nekako z današnjega vidika vidimo, da je bil precej, da je bil pionir na tem področju in kot tak morda tudi nerazumljen pri vseh. Nekako tudi te njegove knjige, ki so bile pravzaprav znanstvena dela, niso dosegle širokega kroga bralcev, takrat je bilo pravzaprav že dovolj dobro, če so običajni ljudje prebirali kakšne podlistke v časopisju. Tako da v bistvu, čeprav ga je knezoškof Mihael Napotnik podpiral in mu tudi prispeval nekaj za njegove stroške, pa seveda to ni doživelo, ni pokrivalo vseh izdatkov, ki jih je imel. Vodil je pa zelo natančne zapiske o tem, koliko stroškov za pripravo, izdelavo, tisk in potem celo sam je razpošilo, koliko to stroškov je bilo za razpošiljanje, nekatere župnije vse je poslal ti dve knjigi in kdo vse se je odrekel temu, da je ni kupil. Se pravzaprav takrat lepo dobro vidi odziv duhovniku in druge javnosti na njegovo raziskovalno delo. No, kot sem omenila, v starosti 30 do 33 let je pa pravzaprav raziskoval slovenske konice, žličko kartuzijo in pa vse druge spomenike. Tukaj ne naglasim, ne, da je pravzaprav dobil dovoljenje od knezoškofa Napotnika, da spremeni naslov teh zbirke iz cerkveni spomeniki Levantinske škofije v umetniške spomenike. In tukaj je jasno, da je popisoval vse mogoče spomenike, ki jih je našel od rimske dobe naprej, se pravi, da je posvetil veliko pozornosti tudi raziskavi od gradišč naprej, tu je našel ta mesta, na podlagi anket, ki jih je uvedel, naprej je objavil, katero nedeljo bo v kateri župniji ali kraju, da bo takrat govoril z ljudmi, ki vedo karkoli, o ljudskih zgodbah, o podatkih, ki jih imajo iz starih časov, o imenih, toponimih in tako naprej. Se pravi, zelo sistematično se je lotil raziskave, terenske raziskave, čeprav je zato imel zelo omejen čas v času počitnic in pa vikendov, ko je bil prost na učilišču. Knjigo samo pa je namenil duhovnikom in učiteljem, da bi jo uporabili pri prosvetovanju ljudstva. To je zapisano v uvodu te konjiške dekanije, ki jo je kot faksimile leta 2010 izdala občina Slovenske Konjice in je danes dostopna vsem. Ko danes beremo to knjigo, mislim, da lahko mirno rečemo, da ima zelo tehtne rezultate popisane. Postavil je temelje ne samo v umetnostni zgodovini, z mojega vidika je postavil temelje tudi rodoslovju, kajti kako se je on lotil, iskanja virov in sestavljen rodovnikov je tisto, čemur tudi mi danes skušamo slediti, čeprav smo bili več ali manj ljubiteljski rodoslovci. No, v tem času pa je se nekako dom razpustil. Otroci so odhajali v svet na študij in potem tudi bivali drugje. Pa tudi po mamini smrti nekako ni več zapisal, da bi Avguštin prihajal domov. Vdovec Andrej se je poročil 1907. leta z Helino Kellenbergjo iz Večine in z njo imel še eno polsestro Avguštinovo, Helena Marijo, ki se je lahko pravzaprav zahvalila, da se je ta fotografija ohranila, kajti to je njeno izročilo po Krajinskem arhivu Maribor. O zasebnem življenju Avguština Steganška pravzaprav ni mogoče iz arhivskih podatkov zvedeti veliko, kot da bi ne imel družine. Še v njegovem zapuščinskem spisu so njegovi bratje in sestre omenjeni ali brez imen, se pravi število je pravo, ni pa pravih imen, niti nobenega drugega podatka, se tudi nihče ni priglasil seveda k zapuščini. Takrat je umrl pravzaprav brez nekega premoženja, več ali manj so ostali dolgovi, tisto, kar pa je zapustil, pa je potem ravnatelj ene od knjigarn pač
tudi poravnal in poplačal sebe in druge račune, ki so nastali pri zdravljenju in z pogrebom in drugimi stroški po Goštinovi smrti. No, sestra Petca ali Jožefina, kot je bilo uradno ime, je prihajala še k njemu na obisk v Mariboru, o tem so znani viri. Sestra Neža je bila guvernanta v Trstu in potem celo v Egiptu nekaj časa bolj poredko, vendar je prav sestra Neža skrbela za njega v tistem času, ko je zadnjega leta, ko je hudo zbolel in je rabil pomoč. Sestra Anka se je poročila s Francem Mitterhammerjem iz Avstrije in z njimi imela 4 otroke. Tukaj pravzaprav se je tudi pokazala samovolja ali pa nekako pokončna drža prav pri Anki, kako so bile ta dekleta vzgojena v samostojno in odločno žensko, vsaka od njih. Anna Mitterhammer se je leta 1919 tudi ločila od svojega moža in nadalje živela samo z eno od hčera, 3 otroci pa so ostali pri nekdanjem možu na Avstrijskem. Brat Jože se je preselil sicer v Maribor, a stikov z Avguštinom niso imeli. Nekako 15 let najši brat njega pravzaprav ni poznal. Ne? Ko je se Jože rodil, je Avguštin že bil na semenišču. Tako da so bili zelo zaprta družina. Ko sem intervjuvala potomce Jožeta Stegenška, se je izkazalo, da pravzaprav niso imeli stikov z nobenim od sorodnikov. Avguštinove sestre so torej 3 doživele odraslo dobo, Neža, Anka in Josipina. Vse 3 so bile izšolane v Ljubljani. Tudi tukaj sem zasledila to očetovo odločenost, da ne samo, da bo izobrazil svoje hčere, ampak da jih bo izobrazil v slovenskem jeziku. Je namreč takrat v tem času njihovega šolanja bilo mariborsko učilišče zgolj v nemškem jeziku, medtem ko pa v Ljubljani so pa lahko delali v slovenščini, čeprav so seveda tudi so takoče govorile in pisale v nemščini, kar piše tudi v njihovih personalnih mapah. No in še tukaj ena nedoslednost, da jo odpravim v svojem minulem delu, ko sem dobila po ustnem izročilu od ene od sorodnic Avguštinovih to fotografijo 2 sester na ladji, je bilo rečeno, da so to Anka in Pepca. Ampak ne bo držalo, to sta Pepca in Neža, kajti Ankina fotografija je iz personalne mape popolnoma drugačna in je tukaj tudi podana. Tako da je to za popravi. No in brat Jože pa je bil, za razliko od ostalih, ni šel v učiteljske vode, ampak je bil poštni uradnik, to je takrat državna služba, in je tudi pokazal velik čut za umetnost, on je pa ustvarjal bolj na glasbenem področju, po pripovedovanju svojcev je zelo rad zahajal v gledališče, opero. Bil je pa tudi ljubiteljski zborovodja in je tudi skladal. O tem nisem uspela sama pridobiti oziroma nisem niti raziskovala nobenih virov, tako da to podajem iz ustnih virov. To je Jože z njegovo familijo. No, eden od njegovih sinov je mogoče zanimiv za celjsko območje. To je Klemen Stegenšek, ki je bil inženir fužinarstva in najprej obratovodja rudnika v Idriji, potem pa 25 let tehnični direktor cinkarne Celje, ki ima še danes živeče potomce tu okoli. Drugi sin pa je bil Daniel Bogdan, ki je bil tudi uslužbenec občine Celje, ki ima 2 sinova in v tej družini, ker gre priimek po sinovih linijah naprej, ne, kroži tudi ta kipec, ki je tukaj na desni, tako imenovan Stegenškov Janezek, ki ga je po ustnem izročilu dobil tisti sin, ki je prenesel priimek v naslednji rod. In tako je ta kipec danes v Ljubljani. Je pa delo Ivana Solča, kiparja, ki ga je Avguštin Stegenšek v tistem času
bom rekla, ne samo odkril, ampak tudi zelo podpiral, zelo dobro pisal o njem, dajal dobre ocene in tudi občudoval njegova dela. Ko je bil Avguštin na višku ustvarjalne moči, se je v bistvu zapletal že skoraj nerešljive odnose z tako ministrstvom kot cerkveno oblastjo. Zavrnil je nekaj pomembnih služb, da rečem, ali projektov in njega so takrat začeli zanimati zgolj samo raziskave, tudi pedagoške obveznosti bi se rad rešil ali pa jo vsaj zmanjšal in to mu seveda ni uspelo. Pojavljali so se v tem času pred vojnem že ekonomske in pa gospodarske težave, pomankanje profesorjev in njemu so pedagoške obveznosti samo dodatno nalagali. Najprej recimo ni predaval cerkvenega prava, ampak je iz svojega nekako plačeval nekoga, ki je to predaval. Potem pa je moral tudi zaradi finančnih težav prevzeti predavanje obeh predmetov, tako zgodovine cerkve kot prava. Tako da to mu je zelo težko padlo, večkrat je zapisal svoje dnevnike, da bi se rad tega znebil. Poskušal tudi zamenjati službo in postati profesor na filozofski fakulteti v Ljubljani, ko se je ustanovila, vendar tudi mu nekako ni uspelo v tistem času. No in že leta 1911 se je pokazalo, da je njegovo zdravstveno stanje zaradi vseh teh prizadevanj, zagnanosti, pozno je delal noč, veliko je potoval, slabo se je prehranjeval. Izselil se je iz bogoslovnega semenišča, kjer je imel verjetno organizirano hrano v svoje privatno stanovanje na glavnem trgu, ravno zato, da bi imel več časa za raziskave in za svojo delavnico, fotografsko in drugo risarsko delavnico. In vsa ta prizadevanja so se odrazila na njegovem zdravju. Večkrat je zapisal, kako za nič da je. In niso vedeli, niso našli vzroka vse do leta 1919, ko so mu potrdili kostno jetiko, to je pravzaprav okužba s kohovim bacilom tuberkuloze, zred katero so mu potem tudi amputirali nogo, vendar to napredovanje bolezni ni ustavilo. Citiram ta njegov zapis zadnjih mesecev. S Tegenška so okoli 1. februarja 1920 pripeljali iz bolnišnice domov, potem, ko so mu amputirali nogo. Tu je potrpežljivo ležal v svoji delavnici, vedno upajoč, da se mu bo izboljšalo. Okoli 10. marca so mu zdravniki kot skrajno sredstvo na svetovanje naj si dal amputirati desno nogo nad kolenom. Tudi to je pri bolju. Amputacija se je izvršila v bolnišnici, nato pa so ga prepeljali nazaj v njegov dom. Tu je umrl 26. marca 1920 v svojem 45. letu starosti. Tako da tukaj se življenjska pot konča. Na zakonec pa ne omenim, da ne samo, da je imel tri rojstne hiše, ima tudi tri nagrobne spomenike. Kaj se je pravzaprav zgodilo? Originalni nagrobni spomenik iz leta 1920, ki ga je izdelal kipar Ivan Sojč, ki sem ga že omenila, je bil podrt. Dobila sem ustno informacijo in pa slike dr. Irene Sapač, ki je ta spomenik Avguština Stegenška še slikala za en svoj članek o pomembnih bibliofilih mariborskih, eden od njih je bil Avguštin Stegenšek, kar je med drugim tudi vodil knjižnico, ki je kasneje postala univerzitetna knjižnica Maribor. In iz tega leta je ta slika, leta 2007, pa je gospa se pač slikala že prazno grobno mesto, brez spomenika, naj bi se namreč začel malo krušiti in takrat je bil seni skrbnika, to je župnije mariborske, odstranjen. So pa na tem delu, kjer so kamni, posamezni kamni, posameznim duhovnikom, pridan ta spomenik v spomin Avguštinu Stegenšku, ki sem ga pa jaz slikala leta 2010, kot enega novejših kamnov v tej zbirki. Danes tega več ni. Ta kamen je odstranjen, zapravo to je bil drugi nagrobnik, tretji nagrobnik je pa zdaj na iste mesto njegovega prvega groba, ki ima po izjavi dr. Sapačeve enak napis
kot ga je imel originalni nagrobnik iz leta 20. Seveda pa ni primerjave, gospa Sapačeva si je prizadevala kot ravnateljica Univerzitetne knjižnice v Mariboru, da bi ohranili spomin na tudi med drugim knjižničarja, a ne, ne samo raziskovalca, duhovnika, profesorja, dr. Avguština Stegenška, in je pisala takrat uredniku knjige, kjer je ta njen prispevek išel, in dr. Glazer je bil veliko se je prizadeval za ohranitev pobreškega pokopališča z originalnimi spomeniki, ki so se v tistem času, tako kot vse drugo, ne, dobitniško, ko ni imel skrbnika, nek spomenik se je podrl, predelal, prodal ogromno mesto naprej, s čimer nastaja velika škoda, ne, za zgodovino in pa tudi kulturni značaj nekega mesta. No, tudi tukaj žal tega spomenika niso uspeli zadržati, niti ni bila njena prošnja, da bi naredili repliko originalnega spomenika na to mesto nekako slišana in je nastala samo tale nagrobna plošča moderna. Ne, zaključim torej z mislijo, ki jo je zapisal tudi Fran Kovačič v daljšem prispevku, ki je le šel po njegovi smrti, Avguštinovi smrti leta 20 v časopisu Straža, da je v svoji bolezni večkrat vzlikoval: mene ni škoda, škoda je pa ideje, ki jih pustim nedovršene. In tukaj pravzaprav se je videlo, da je imel zares veliko potezne načrte, da pa ni imel moči niti sredstev, da bi jih lahko uresničil s premalo podpore, s premalo sodelovanja ostalih, seveda en človek ne more ravno premakniti vseh spomenikov. Torej, naj s tem zaključim, zahvaljujem se vam pozornost in me je zelo veselilo, da sem lahko podala teh nekaj utrinkov iz življenja dr. Avguština Stegenška. Najlepša hvala, gospa Vlasta Knapič, za to res izčrpno zanimivo predavanje, ki je osvetlilo dr. Stegenška še v enem zelo, zelo poglobljenem smislu. Mi pa nadaljujemo, kot tretji bo spregovoril gospod Tomaž Majcen z Muzeja Laško in bo predstavil razstavo o dr. Avguštinu Stegenšku, ki si jo bo od danes naprej mogoče ogledati tudi v drugem nadstropju Osrednje knjižnice Celje. Ja, tudi do tega smo prišli, da lahko imamo razstave znotraj in si jih lahko ogledate. Tako da zelo, zelo vabljeni, razstava bo na ogled do 15. junija. Zgodba razstave o dr. Avguštinu Stegenšku se je pravzaprav začela že leta 2010, torej pred dobrimi 11 leti, ko se je v Muzeju Laško oglasil lastnik domačije, na kateri je Stegenšek preživel svojo mladost. Imel je namreč zamisel, da bi domačijo nekako uredil v bivalni prostor in v Muzeju Laško smo mu obljubili, da mu lahko pomagamo na ta način, da spromoviramo dr. Stegenška, da nekako opozorimo na njega, da spet zbudimo zanimanje za njim. In kot naročeno je Laško eno leto kasneje sodelovalo v otvoritveni slovesnosti Dnevu evropske kulturne dediščine in takrat smo v ta namen pripravili okroglo mizo. Na okroglo mizo smo povabili strokovnjake s področji, ki so se dotikali tistih dejavnosti, s katerimi se je ukvarjal dr. Avguštin Stegenšek. Tako smo imeli povabljene dva umetnostna zgodovinarja, to sta bila Matija Plevnik in pa Franci Pečnik. Potem je bil naš gost takratni škof celjske škofije, dr. Stanislav Lipovšek. Potem je bila gostja dr. Mateja Goleš, strokovnjakinja za historične materiale in pa arhitekt Janko Rožič. Ideja je bila, da predstavimo Stegenška kot duhovnika, kot umetnostnega zgodovinarja, istočasno pa tudi poudarimo pomen ohranjanja njegove domačije kot ene čudovite arhitekturne dediščine, ki je ostala v okolici Laškega in istočasno predstavlja tudi spomin na tega velikega ne samo Laščana, ampak Slovenca.
Zavod za varstvo kulturne dediščine, njegova enota v Ljubljani, nam je šla takrat na roko in natisnili so nam en roll-up pano, tako da je bil to zametek tiste prve razstave. Ta pano pa je potem potoval s predstavnim panovom za dneve Evropske kulturne dediščine praktično po celi Sloveniji. Takrat je potem po tem dogodku na žalost nekako zamrla dejavnost v zvezi z ohranjanjem njegove domačije in pa istočasno spominja na dr. Avguština Stegenška in obudili smo jo ponovno leta 2015 ob 140. obletnici rojstva. Takrat smo skupaj z dekanijo Laško pripravili nekoliko razširjeno razstavo, dotiskali smo en dodatni pano in pa pripravili smo vitrine, v katere smo dali dela, ki jih je spisal, napisal dr. Avguštin Stegenšek na področju umetnostne zgodovine. V tem času je na žalost se zgodilo tisto, česar si nismo želeli. Lastnik si je namreč premislil in je domačijo dr. Stegenška podrl, tako da ni več nobene priče o delovanju oziroma življenju Stegenška v svoji mladosti v tistem kraju. Leta 2020, torej lansko leto, ko pa bi naj obhajali 100. obletnico smrti dr. Avguština Stegenška, pa je spet prišla pobuda in pa ideja, ki je bila kasneje realizirana v malce večji razstavi, tako da smo tisto prvotno razstavo razstavili in na novo v malo drugačnem konceptu postavili nazaj in pripravili smo 4 panoje, 4 roll-up panoje. Na enem od njih je kratek življenjepis dr. Avguština Stegenška, na drugem ga predstavljamo kot duhovnika, na tretjem kot umetnostnega zgodovinarja in seveda na četrtem nek spomin na domačijo, ki je na žalost več ni. Ideja je bila, da ta razstava v jubilejnem letu 2020 potuje po okolici, torej v muzeju Laško, v muzeju knjižnice Laško smo bili dogovorjeni za predstavitev, potem na Jožefovem hribu in pa seveda tudi v knjižnici Celi. In zelo vesel sem, da je vsaj del te poti in pa del teh naših želja izpolnjen, s tem, ko bo končno, sicer eno leto kasneje, razstava o dr. Avguštinu Stegenšku, začetniku slovenske zgodovine, lahko gostovala v srednji knjižnici Celje. Ja, eno zanimivo predavanje je za nami. Jaz upam, da ste uživali oziroma prepričan sem, da ste uživali. Sedaj mi preostane samo še to, da vas povabim na naslednje predavanje 24. maja v ponedeljek. Bomo spet potopisni. Pesnik Aleš Jelenko iz Slovenskih Konic je pred leti se udeležil oziroma dobil eno nagrado pesniško v Rimu in se je odločil, da bo tja šel z avtomobilom in obeta se nam eno tako potopisno pesniško popotovanje v večno mesto in prepričan sem, da boste navdušeni. Se vidimo 24. maja ob 17.30 na kanalih Univerze za tretje življenjsko obdobje Celje. Lepo se imejte do takrat. Čau.